Moja zgodba. Dobro večer, drage poslušalke in dragi poslušalci, oddaje Moja zgodba. Dobro večer, drage gledalke in dragi gledalci, ki nas spremljate preko spletne strani radio.ognisce.si oziroma preko Facebooka našega radija. Spremljate torej oddajo Moja zgodba, v kateri je danes spet gost, novinar in zgodovinar dr. Jože Možina. Lepo zdrav, dobro večer. Dobro večer, lepo zdrav tudi vašim. Danes bova spet govorila o eni izmed tem vaše knjige Slovenski razkol, ki je doživela že 6 ponatisov. Ne pomnim pravzaprav, da bi neka zgodovinska monografija v tem našem zadnjem desetletju doživela tak odmev. Vas je to presenetilo? Ja, moram priznati, da je tudi mene to presenetilo, čeprav sem vedel, da je tema zanimiva. Ampak kot kaže in kot mi tudi pripovedujejo številni bralci, to ni samo tema, ki bi zadevala zgodovino, ampak je na nek način, na nek travmatičen način pravzaprav vseh nas. Vsi imamo prednike ali v prvem ali pa drugem kolenu nazaj, ki so med vojno doživljali hude preizkušnje na različnih straneh. In kot kaže, in to poanto knjiga tudi vsebuje proti koncu, epigenetika, da se travmatične izkušnje naših prednikov vtisnejo v dedni zapis, tako da lahko mi, naši potomci, celo trpijo za določenimi posledicami vsega tega. Zdi se mi, tudi na predstavitvah je bil tak vtis, da ljudje instinktivno čutijo, da je tudi nek terapevtski moment tukaj zraven, se pravi, treba se je soočiti s tistim, kar je bilo, ne glede na to, kako težko je, zato da bomo lažje živeli v prihodnosti. To velja za vsakega posameznika, za družine in pa tudi za narod v celoti, končno, ki, kot mi je en gospod star rekel, čez 90, je rekel, hočem zvedeti, končno je čas, da zvemo resnico. Ne? Sej se je pronicalo, sej se je marsikaj vedelo, ampak mogoče ne na tako tak, kaj da rečem, monografski način, kot je sedaj tukaj. Naj povem še to, da je knjiga Slovenski razkol v tej 6. ediciji posvečena 30-letnici slovenske samostojnosti. No, danes pa bova dr. Jože Možina govorila o občini Velike Lašče z okolico. Za tiste predvojne čase je bila to kar velika in pomembna občina, tako rekoč največje središče južno od Ljubljane. Mogoče začneva s tem, kakšne so bile takrat razmere v Velikih Laščah, recimo v času pred drugo svetovno vojno. Tako, to je bila kar razvita občina, tam je bila železniška postaja, žandarmerijska postaja, bila je sodnija, bil je notariat, tako da je bilo res eno močno regionalno središče. Tudi občina je bila za tiste čase zelo velika in imela je čez 6000 prebivalcev leta 1937, ko je bil ta popis. Tudi ni šlo samo za recimo občino s podeželskim kmetijskim prebivalstvom, seveda je bilo tudi to, ampak bile so tudi že razvite obrti, seveda zaradi železnice je tudi trgovina lažje potekala, naprimer suha roba je bila značilna tudi za to okolico. In če poznamo Velike Lašče tudi sedaj, je to kar en tak monumentalen kraj. Ne? Eno močno središče z močnimi vasmi tudi v okolici, se mogoče jih lahko tudi par naštejemo, ki jih bo tudi poznaje omenjala. Ne? Ulaka, Male Lašče, Rašica, Videm, Velika Slevca, Karlovica, Dvorska vas, Sveti Gregor. Ne? Tu so nekatere od teh vasi, kjer je tudi poznaje prišlo do teh prvih vaških straž, ki so že kar znamenite. No, na čelu občine je bil župan Ivan Paternost, tam je deloval tudi Ivan Pucel. Mogoče, kaj se je dogajalo, ko Italijani zasedajo to območje? Ja, mogoče še prej nisem pozabil reči, kraj je bil ne samo gospodarsko, kar močno razvit, ampak tudi kulturno. Bili so sokoli, bili so orli, bilo zelo močno prosvetno društvo in tam se je nek razkol zgodil tik pred vojno, da se nekatere komunistične simpatizerje pometali ven iz teh igravskih zasedb. Tako da je nekaj je bilo že takrat neka predstraža tistega, kar se je pozneje dogajalo. Ja, župan Ivan Paternost je bil seveda župan Slovenske ljudske stranke.
ugleden gospod, živel je na Rašici, kasneje bomo videli, kaj se je z njim dogajalo. Ta Pucelj je bil pa svojevrsten politik, sicer mesar in tak narodni delavec in narodni buditelj, tako se je nekako pozicioniral. Prišel je pa tako visoko v politiki kraljevine Jugoslavije, da je bil nekaj časa celo kmetijski minister. On je imel pomembno vlogo v kraju, kasneje so ga Nemci zaprli in je bil v koncentracijskem taborišču. Bil je tudi član te konzulte, se pravi po italijanski okupaciji, neko poskuša tradicionalni tabor na italijansko pobudo in živeti v nekem sožitju. Visoki komisar Grazioli oblikuje konzulto kot neposvetovalni organ, sestavljen iz recimo vidnih politikov, vidnih osebnosti ljubljanske pokrajine, tudi Pucelj tukaj sodeluje, poleg Natlačna in ostalih. Ampak malo, ko vidijo, da imajo to Italijani samo za farso, ne, da bistvu jih ne upoštevajo, da jih samo izkoriščajo za samo promocijo, čež da so se dobro situirali takrat v ljubljanski pokrajini, potem tudi Pucelj odstopi in napiše zelo zanimivo pismo. Zdaj, kaj se je dogajalo? Prav za Velike Lašče je značilno, ne, za taka območje Dolenjske, da ne samo, da ljudje Italijanov niso marali, kar je bilo pravzaprav običajno na celotnem okupacijskem področju. Treba je omeniti, da recimo slovenski človek je Nemce tradicionalno spoštoval, rekel celo včasih preveč, ne, a priori, medtem ko Italijane pa podcenjeval, včasih tudi malo preveč. Ne. Bili so pač lahi, makaronari in tako naprej. Tako da so jih tudi vaški fanti marsikje provocirali, prihajalo tudi do pretepov. Je en primer, recimo, ko je en kmet je imel konjsko vprego, pa je bila italijanska vojska pred njim, pa je kar pognal konje med njih, ne. Kasneje so mu sledili, vrgli bombo v njegovo hišo, nihče ni bil ubit. Ampak prihajalo do teh napetosti, ali voljo, kaj ne rečem, pretepov, vaških pretepov, kaj hudega pa ljudem ni bilo. No. Se je pa tam nekje pozno poleti se je začelo govoriti o četnikih. Ne. Zanimivo, marsikje, tudi na Primorskem, spoh na Štajerskem, kjer so se pojavljali prvi partizani, se je najprej govorilo o četnikih. Zdaj, dve razlagi sta za to. Ena in najbolj verjetna je ta, da so se partizani sami, ne, da ne bi prišel ta komunistični element v ospredje, sami pač pod to krinko, ki je bila takrat relativno še popularna, ne, da so to četniki. To je bila kot neke v starojugoslovanski armadi predvidena gverila v času okupacije, ne, sveda po v skladu s srbsko vojaško tradicijo. Ne. In Draže Mihajlovič tudi ni bilo neznano ime kmalu na začetku vojne. Tako da se pojavijo ti prvi partizani in bili so, ko ni prehajalo do še nekih ekscesov in nasilja, so ljudje prav v tisti prvi fazi gledali z neko simpatijo, pravzaprav. Ne. Jože Brejc, ne, tudi pseudonim Jože Javoršek, ta znamenit krščanski socialist, vse mogoče se o njem ve, ga bova še dvakrat pocitirala, on nekje v svojih spominih pravi, da je bila tista doba, ne, zlata doba, ne, da ni bil pravzaprav nihče proti osvobodilni fronti. Vsi so bili seveda za osvoboditev, ampak kakšno in na kakšen način, stvari so se seveda zapletle. Organizirali so takoj mrežo osvobodilne fronte, ne samo osvobodilne fronte, še prej slovenske legije, vojaško formacijo tradicionalne strani, ki je bila pravzaprav prva ustanovljena, tako rekoč, ne, že konec maja 41, vendar na neki teoretski bazi. Ne. Res, da je na koncu štela že okrog 6000 evidentiranih članov, vendar v skladu z doktrino tudi Slovenske ljudske stranke in kraljeve vlade v Londonu, ki je bila sicer del proti hitlerovske koalicije, so za to, da bi zaščitili življenja, ker so vedeli, da bodo okupatori na provokacije odgovorili z nasiljem, so rekli škoda je slovenskih ljudi in so se organizirali samo tako, da so evidentirali članstvo, vršili neke priprave, imeli ilegalni tisk, vse to ja, ne pa proti okupatorju nastopili z orožjem. Komunisti jih prehitijo ne zato, ker bi jih hoteli prehiteti, ampak po padcu pakta Hitler-Stalin tisti trenutek postane Hitler iz zaveznika nasprotnik, ne po njihovi zaslugi, po zaslugi Hitlerja, če tako rečemo. In takrat začnejo seveda po nalogu Kominterne z oboroženim odporom in ta slovenska legija, ta organizacija nekako stopi v drugi plan, ker komunisti s partizani nekako že prihajajo v vasi z orožjem in so na začetku recimo poskušajo biti relativno
kaj ne rečem, dobro namirni. Ne? Mi smo slovenska narodna vojska, mi smo slovenska partizanska vojska. Ampak tukaj že prihaja do tega, veste, tako, ena skupina mladih ljudi ne, v polni zasedbi, več jih je, to je treba prehraniti in so začeli zbirati hrano, potem je hrane že zmanjkovalo, je prihajalo do nekako že do teh prvih napetosti, sploh pa je tak znamenit primer. Takih situacij je bilo na Slovenskem več, ne? Da bi ljudi privabili, so seveda propagirali Sovjetsko zvezo kot deželo blaginje, deželo neizmirne sreče, deželo sreče za malega človeka in kmeta. Ne? In pa se je Nočka le oglasil, ne? Tu v knjigi je to bolj podrobno popisano in pocitirano in pravi, jaz sem bil v Sovjetski zvezi kot avstrijski vojni ujetnik, ja pa tam ni tako, ne? Tam je revolucija je bila in revščina je vse to. In kaj so mu rekli, ne? Očka, če boste to propagirali, ne veste, kaj vas čaka. Ne? Tako, in dejansko on, mislim, on ni vedel. On je celo vedel, kaj ga čaka in je utihnil. Ne? Dejansko takoj se je začelo ustrahovanje. Doktor Jože Možina, zakaj se je potem to tako drastično spremenilo? Kdaj pride do prvega nasilja? Prvo nasilje je bilo izvano tako, da so pravzaprav potezo naredili okupatorji. Šlo je za partizanski napad karabinerske postaje na Turjaku, kjer Italijani najdejo spisek sodelavcev osvobodilne fronte, pač ta OF stran je bila zelo neprevidna in takrat zaprejo 39 domačinov in jim sodijo. Ampak to nekako so ljudje doživeli kot nek okupatorjev pritisk. Vse se pa spremeni, seveda, ko prihaja do teh revolucionarnih umorov. Moram reči, da tudi sicer, in tu bomo kasneje videli, da so ti drobne partizanske prakse, praske in napadi, da so povzročili čedalje več nejevolje med domačini, ker je bilo že omejeno svobodno gibanje. Italijanski okupator, ki je z taktičnih razlogov na začetku ravnal benevolentno, kot so rekli, postaja čedalje bolj oster. Italijani, ko zgubijo glavo in sigurnost, seveda so ratejo tudi zelo, zelo nevarni. Tako da ljudem seveda to ni bilo všeč. Ne? Potem pa seveda ti ustrahovanje, ropanje, umori strani partizanskega gibanja, to izbije sod v dno, to bova v naslednjih minutah rekla, tam deluje ta Dakijeva leteča patrulja, ki se prav zaradi umorov, ne, kot za zaslugo po umoru vidovskega župana preimenuje v proletarsko udarno patruljo in ima dovoljenje za nošenje ne samo rdeče zvezde, ampak celo srpa in kladiva. No in Daki deluje tudi na tem področju. Ne. Mogoče bi še nekaj omenil. Ne. Italijani so se umaknili v večje centre, potem na črtu Primavera, tako da gospodujejo po teh planjavah in po teh vasicah in vaseh partizani. Seveda, če pride italijanska patrulja oziroma italijanska enota, tja se partizani umaknejo običajno, sicer pa vladajo partizani in začnejo izvajati volitve in ljudsko oblast in vse to. Se pravi, nek poskus vzpostavljanja nekega svojega režima. Predvsem je pa tipično za ta del Dolenjske, da so začeli razdeljevati kmečko oziroma zemljo veleposestnikov, ki so se seveda iz strahu pred partizani takrat umaknili. Ne? In tukaj mogoče prebral tudi en zelo zanimivo. Ne? To je bil prvi tak odkrit revolucionarni akt, zelo, zelo pretkan in premišljen, ne? Ki so ga komunisti domislili. Bo videli, kaj je Boris Kidrič na to temo rekel, ne, tudi tukaj, ne, paste, to so parole iz leta 41-42, zemljo tistemu, ki jo obdeluje in tako naprej, ne, to so te parole, ki jih poznamo iz časa po vojni, ampak dejansko nastanejo že tukaj, ne. Pravi Kidrič, danes smo skoraj v popolnem razmahu agrarne revolucije, vendar pa še ni razglašena kot agrarna revolucija, ne, se pravi, so prikrivali, ker današnji tip še ni demokratična revolucija na prvem mestu, današnji tip je osvobodilna vojna, ne, ki jo povezujejo z elementi demokratične revolucije. Ne, se to je to besedovanje. Se pravi, oni so pod plaščem osvobodilne vojne pravzaprav izvajali revolucijo, to sam pove. In zdaj seveda namerno, oni so namerno razdvajali seveda slovensko podeželje. S tem, da seveda nekomu so vzeli, nekomu so dali. Ne? In pravi, in to je bil tudi namen, to ni bilo zdaj slučajno, pravi, socialno reakcionarni elementi se s takim stanjem oblasti, kot je na osvobojenem ozemlju, ne bodo pomirili. Postajali bodo vedno bolj zagrizeni in delo bo lahko, pazite to.
Oni so ustvarjali nasprotnika, rabili nasprotnika in potem pravi cinično Kidrič, seveda to so njihovi interni zapisi, delo bo lahko. Ne tako, ne. To so pač njihovi principi, se tega je še veliko, ampak bolje, da greva naprej. Da pa so prišli do zemlje, ne, da so to brez težav razdeljevali, recimo gozdove te Kozlerve dediščine, ne, so seveda začeli ubijati. Tako ubijajo že februarja 42 Ignaca Križmana. Tukaj imamo tudi fotografijo njegove vdove s 6 otroki, ne. Je grozljiva zgodba, da, ki sam natančno opiše v svojih spominih, najboljši so padli, ubil ga je njegov kolega, na kakšen način se je to zgodilo, okrutno, praktično pred družino, grozljivo od grozljivega. In potem so seveda razdeljevali zemljo. Njih posledice, ne, tudi kam je, kaj je bilo potem z družino, njih to seveda ni popolnoma nič prigalo. Ne. Potem so takrat v tistem času ubili še kmečkega gospodarja Jožeta Zabukovca iz bližine svetega Gregorja. Predvsem pa je zelo odmeval umor Alojza Adamiča iz Brankovega, ki je bil član katoliške akcije in vodja marijine družbe. Veljal je za takega idealnega mladeniča, zelo priljubljenega, ne glede na politično barvo ljudi, in ga ubijajo na okruten način, ne, doma. Ne. Tako da, takrat, to je seveda ljudi zelo, zelo prizadelo. Delovalo je zastrašujoče, vendar se je ta bes nabiral tudi do neke točke, ko je prišlo potem do reakcije. Ne? No, v prejšnjih oddajah dr. Jože Možina sva nekako že pokazala, kakšen je bil opus operandi na drugih koncih Slovenije, recimo na Vidovski planoti. Tam so partizani najprej pobili vodilne ljudi, župane, duhovnike. Je bilo tako tudi v Velikih Laščah? Ja, veste, da so metode enake, saj verjetno bodo poslušalci in gledalci, ki so starejši in bolj izkušeni, vedeli, da na nek način so se podobna zgodba odvijala po vseh koncih Slovenije, ponekod seveda z zamikom v Prekmurju, šele po osvoboditvi, tako rekoč, ampak povsod so se podobni elementi dogajali. In ja, in tudi v Velikih Laščah so grozili županu Paternostu. On se je potem skrival, ni več spal doma in nekega večera so ga prišli iskat. Nadlegovali so domačo oziroma hišne, njegovo družino in potem so prignali v to hišo župana, županovo hišo 4 mlada dekleta, čež da so hodile z Italijani. Ena od teh je dejansko, četrta, je dejansko naj bi bila noseča z italijanskim vojakom, ta pa je bila sestra partizana in so jo izpustili. Vse tri ostale, ki jim ni bilo nič dokazano, pa tudi zakaj bi dekleta pobijali, običajno so partizani, če je že prišlo do česa takega, so jih ostrigli, so vse tri pobili tam praktično pred družinskimi člani. Si predstavljate? Najmlajša, Ana Prijatelj, je imela 16 let. Ne. Veste, kako je to zastrašilo ljudi. Ne. Pravi, da je tu, da ta vojska, ne, ki se imenuje Narodno osvobodilna, brez obzira pobije tudi tako mlade ljudi, ženske. Ne. To je bil šok takrat, popoln šok. Ampak nasilje seveda s tem še zdaleč ni bilo konec. Ne? V slovenskem razkolu podrobno opišete tudi pomor Grudnove družine iz Ulake in sicer je bila ena od članic družine tudi vaša pričevalka. Tako je. To je res zanimiva zgodba. Če dovolite, bi prej nekako za uvod v to stanje apokaliptično, ki ga lahko imenujemo, povedal en citat na strani 421. Namreč ta Jože Javoršek je junija 42, po teh umorih, ki so jih sedaj omenjali, pa so bili še drugi, je prišel obiskati svojega očeta, namreč bil je veliko laščan. In ta oče, ne, kaj je ta oče povedal sinu? Ne, je zelo zanimivo. Nekaj časa je miril sina, tega, ki je bil krščanski socialist in vidni partizan, miril od vrha do tal, gledal njegovo uniformo in orožje, nato pa se usulo iz njega. Sem slišal, da morite duhovnike, da ste ubili gospoda Nahtigala, ki je bil nekdaj kaplan v Laščah, in njegovega kaplana Franca Cvara. Ubili ste menda Henrika Novaka, kaplana v Hinjah, in Janka Komljanca, župnika iz Prečne. Si poznal Naceta Križmana iz Borovca, tu je ta lovski čuvaj. Lovskega čuvaja, pobili ste ga. Si poznal Lojzeta Adamiča iz Brankovega, pobili ste ga. Si poznal Janeza Pečnika iz Dvorske vasi, pobili ste ga, njega in njegovo ženo. In na Rašici,
Če bi šel skozi, vprašaj, kaj je napravila Jakličeva, Mustarjeva in prijateljeva, da ste jih pobili. To so ta tri dekleta. O, Bog se nas usmili, Bog se nas usmili. Na to se je oče zgrudil na kolena in tako pretresljivo jokal, da ga ni bilo mogoče ustaviti. Oklepal se je sinovih nog in z glavo butal obnje in jokal, jokal. To je pač tak tragičen prizor, ki te pretrese, ampak pazite, to je bila samo reakcija nekoga, ki ni izgubil nobenega družinskega člana, pa je tako dojemal takratno situacijo, ki je bila v resnici grozljiva. Ne? In res, seveda ni bilo nasilja še konec, ampak takrat, sej smo v prejšnjih oddajah tudi ugotavljali, da se v nekem smislu takrat šele dobro začelo. Ne? Spomladi 42 pride do ene ekstaze vodilnih komunistov, češ da bo vojne konec in začnejo s tem revolucionarnim nasiljem. Kaj se zgodi s to družino Anice Gruden? Se mogoče jo bomo tudi pokazali, ne? Oče je bil sodni sluga, je bil tudi nekako, skrbel je tudi za rubeže, ampak bil priljubljen med ljudmi, ker je bil zelo, zelo korekten in je v bistvu pomagal. Ne? Celo enemu partizanu, ki je bil upleten v pomor njihove družine, je pomagal in ta partizan med tem pohodom, ko so jih vodili v smrt, mu je celo izkazoval neko hvaležnost. Ne? Ta absurdna situacija. Tukaj bom vseeno pokazal, imamo to družino, ki je bila pobita in tukaj je verjetno na prvem obhajilu Anica Gruden. Ne, takrat seveda 12-13 letna deklica v pričevanju, ki je bilo posneto leta 16, pa odrasla ženska. Kaj se je zgodilo? Partizansko vodstvo kaže domačinom na Ulaki pri Velikih Laščah tik pred italijansko ofenzivo julija 42 naj prekopljo cesto. To je bila običajna praksa, da so ukazali domačinom naj prekopljo cesto, potem so prišli Italijani, kdo je prekopal cesto, na velikih otavah, na Vidovski planoti so jih celo dobili ob tem in pobili vse te fante in može. In oče, tukaj Grudnov oče, ki ni bil katoliški možakar, ampak ni bil nič aktivno, nič proti partizanskemu gibanju, je svetoval. Ne? Je kot, dajmo mi rajše to zagreb nazaj, ker bomo imeli težave z Italijani, kar je bilo absolutno res. No, istega večera ob dveh ponoči so prišli iskati celotno družino, ki je vse tiste, ki so bili takrat doma, in jih mama je padla v nezavest, so jo posadili na nek voziček in potem so to gnali praktično pretežni del noči do jutra, tam v neko grapo v bližini Karlovice. In sem ja bi to mogoče tudi prebral en ta del, ker je pretresljivo, ker hčerka opisuje, kaj se je potem z njimi dogajalo. Namreč, jaz sem jo takrat leta 2016 gospo Anico Gruden, poročeno jug, dobil iz Anglije, ona je tam se poročila, živela po vojni tam, bila je od Boga odbrana priča. Ne? Zdaj, tudi noben zločin na nek način ne ostane popolnoma skrit. Torej, tako je bilo. Ne? Italijani so se približevali, ker je bila pač italijanska ofenziva. Te so imeli verjetno namen voditi na Travno goro naprej, ampak ker je prišlo do take situacije, so jih sklenili pobiti in so jih dejansko streljali v sence. Ne? Se ona tukaj tako pravi. Mama pa je bila na vozičku. Ne? In so nas začeli streljati v sence in ko je do mene prišel, moj ata je bil že ustreljen in tako rekoč padel name, jaz pa sem to roko dvignila tako, da je šel metek tukaj skozi ven in tukaj na rami tudi zadaj. Ne? Anica je bila torej ranjena v roko, namreč v tistem smrtnem strahu, ko je oče padal, se ga je ona oklenila in so jo obstrelili. In ta 14-letna punčka je preživela, je v bistvu padla v nezavest, se potem osvestila iz teh trupel, celo šla pogledati in videla, da so vsi ustreljeni tukaj v sence. In potem so jo rešili, ne? Italijanski vojaki prihajajoči, ki so imeli med sabo tudi zdravnika in k sreči enega primorskega Slovenca, italijanski vojski, ki se je potem sporazumel. Še zanimivo, da je bilo prišlo do kontaktov z italijanskim generalom. Verjetno mislim, da je bil Tadeo Orlando, ki se je potem zauzel za njo in tudi za njeno sestro. Se celotna zgodba je tukaj nekako opisana. Ampak in kaj, ti partizani so se potem umaknili Višegor, tukaj je bilo šlo tam v bližini Karlovice in od tam, ne, so jih ljudje prosili, da naj se umaknejo. Ne. Ena stara ženica je rekla, dajte se umakniti, bomo imeli probleme z Italijani, ne, če pridete, baba, ne, tako naprej. Ni bilo nec tega in to je bilo skupinca partizanov, začne obstreljevati prihajajoče Italijane. Italijani vdrejo seveda v vas, jih že prej streljajo z minometi.
ko vdrejo v vas, zajamejo domačine, jih postavijo pred zid, pred njimi strojnice, med njimi je tudi Jože Rupar, ne, tudi gospod, ki sodeluje v tem pričevanju Anice Rupar, je imel takrat 12 let, on je tudi videl te pobite Grudnove in vem, ko je s solznimi očmi povedal, da ga je to zaznamovalo za celo življenje, pa jih je samo videl. Ne. No, njega in tudi njegovo družino postavijo pred zid, jih zastrašujejo Italijani. Predvsem pa, kaj se je zgodilo? Ne? Zajamejo vse moške. To je bila pa nevarna stvar. Zajamejo vse moške in potem je bilo tako. Italijani so se za preskrbo zelo trudili in so izdajali živilske karte. Partizanska stran je domačinom grozila. Kdor bo šel po živilske karte, pomeni, da sodeluje z Italijani. In nekateri so si upali, nekateri si niso upali. Tega Grudnoga očeta je komaj prepričala sorodnica, da je šel. Dva soseda, ki sta bila tudi njegovega prepričanja, pa se nista upala iti. Oba sta bila ubita. Vsi ti moški, ne, zajeti moški takrat, ki niso šli po karte, jih italijanska oblast jemala kot privržence partizanov in so jih pač pobili. Ne. Take nesrečne situacije so se takrat dogajale. Šlo je pravzaprav za 7 družinskih očetov. In dr. Jože Možina, ta zločin zelo vpliva na protipartizansko razpoloženje. Absolutno. O tem zločinu se je takrat, ker so pač to trupla našli tako in ker je šlo za celo družino, ne, gre za največji tak pomor v tem delu Slovenije, se je takrat pisalo in kasneje pisalo, širile so se tudi druge, tudi nepreverjene zgodbe, ampak krati ta protirevolucionarni tabor, ki se vzpostavlja prav zaradi teh revolucionarnih ekscesov, je ta primer zelo, zelo, kaj ne rečem, tudi propagandno pravzaprav uporabil, ne, za mobilizacijo. In dejansko se je zgodilo tako, da je skupina fantov, ki je bila takrat mobilizirana v partizane, mislim, da je bil en Gorjup, je bil tak malo bolj agilen med njimi, se je partizanom uprla, ubila partizanskega zaupnika Cento, lahko bi rekel njihovega poveljnika, in prestopila, se legalizirala pravzaprav, oziroma ilegalizirala kot neka oborožena skupina, ne še vaška straža, ki je začela nastopati proti partizanom. To je bil isto čisto samoinicijativni upor proti revoluciji, ki se je tukaj zgodil. Ljudje so bili dejansko v neznosti stiski. Ne? Vse smo prej videli, kakšna atmosfera je med ljudmi vladala, tako da so začeli te fante tudi podpirati. Ne? In kako je na ljudi vplivalo vse to nasilje in komu je pravzaprav koristilo? Se to je neverjetno. Ne? Zdravo misleči človek, ne? Takrat in danes si misliš, pa sej je bilo škoda ljudi, ne? Zakaj izzivati Italijane? Ampak to je bila ta perverzna komunistična taktika, ne slovenska, ampak bolševistična po vzoru sovjetske, ko je tudi nasilje okupatorja povzročalo koristi za prevrat. Namreč oni prevrata, prevzema oblasti, nikoli ne bi mogli izvesti v nekih normalnih ali pa obvladljivih razmerah. Treba je ustvariti kaos. Ustvariš ga lahko ti kot politična, teroristična skupina, kar so tudi počeli, in zato izkoriščaš tudi okupatorje, da ga provociraš, da tudi on to počne. In tukaj ta parola, ki se nam je zmeraj zdela čudna, žrtve morajo biti, je dejanska. Tukaj vidimo primere, da so dejansko hote, ne partizani posamezni, kjer so bili tudi pošteni fantje, dobro namerni, dobro misleči, pogosto potisneni v te zgodbe, ampak komunistično vodstvo se je zelo dobro zavedalo, kaj počne. Ker na te provokacije, ko so se zgodile prve hude represalije, ne, tam že od aprila 42 prej, so vsakič znova vedeli, kaj se bo zgodilo, kaj bo okupator naredil. Pa so kljub temu počeli to in izpostavljali življenja nedolžnih civilnih oseb, ob tem, da ni znanega primera, ampak po celi Sloveniji, ne, ko bi poskušali kasneje, ko okupator nastopi, te ljudi zaščititi. Ga ni znanega primera, znani pa so primeri tle Hrastenice, pri Dobrovi, znani so primeri Branik, Richenberg, Komen, da se partizanske enote umaknejo in iz varne razdalje spremljajo, kaj se dogaja, kako se okupatorji življa nad domačini. V nekaj dneh je bilo v velikolaški župniji ubitih 31 ljudi, v Robu 35, Želimljah 16. Ja. Zanimiv je ta primer Želimelj, kjer lahko tudi nekako poveževa s tem vašim prejšnjim vprašanjem. Ne? Namreč, tam je bila situacija taka, podobno, ob italijanski ofenzivi zajamejo skupino domačinov
jih vodijo naprej proti velikim laščem. Župnika takrat ni bilo doma. To je bil župnik Ciril Milavec. Ko on pride domov, sliši, kaj se je zgodilo, ko pridejo ženske do njega, prosijo, jočejo, seveda se on na hitro odpravi, kakor je mogoče hitro v velike lašče in dejansko temo že najde pred puškinimi cevmi. Tako daleč je že šlo, so bliže pred streljanjem. On se zauzame pri italijanskem okupatorju, sploh v tej začetni fazi so duhovniki še imeli neko moč. Pri nemškem okupatorju veliko manj ali skoraj nič. No, tudi so primeri, ko so lahko uspešno posredovali, tako da on te ljudi pravzaprav reši. In kakšna je reakcija partizanskega zaupnika na to? Ne? Bova poskušala dobiti. Ne? Pravi, potem, ne, ko je posredoval, ne, župnik Milavec, ko se je vrnil, kar niso pričakovali, da se bo vrnil, so bili vsi prosti, so vse izpustili. Vemo, da mu ne moremo zaupati. Namesto, da bi rekli, aha, rešil je ljudi, vidi se, kako je pravzaprav to podzemlje, ne, komunistično delovalo. Ne. Da ni bila vrednota obraniti življenja, ampak bila je vrednota, ja, nažalost moram reči, ne, življenja izpostaviti okupatorjevemu terorju. In ta župnik seveda jim je tukaj prikrižal načrte. Tukaj je neposreden dokaz, dokument, ki ga pa tle navajam, je pa celo partizanskega izvora. No, zdaj sva pri vprašanju seveda odpora proti temu nasilju. Kdaj pride do vaške straže, kako nastopijo? Je takoj po teh, po italijanski ofenzivi, ko se partizani razbežijo, ko pride do umora Grudnove družine in še teh zadev na Karlovici, Rapljevo ali kako je že bilo, so ti kraji in tudi drugi, vse posod se ste prej navedli številke teh pomorov, takoj pravzaprav na to se potem ta ilegalna skupina teh fantov, ki jih vodi Gorjup, ki ubijajo tega partizanskega zaupnika in poveljnika Cento, takoj na to se osnuje vaška straža, oziroma, kaj ne rečem, protirevolucionarna oborožena skupina, ki pa še ni vaška straža. Kasneje seveda pride tudi do vaške straže, najprej na Veliki Slevci in pa na Karlovici. Za Veliko Slevco je znano, da niso imeli orožja in so imeli kar dolge kole, na katerih je bil privezan nekako pritarjen nož, ne, da so se na tak način branili. Tle vidimo samo, kako je to mirno in tudi tradicionalno mirno kmečko prebivalstvo, ne, ki ni poznalo nasilja razen iz prve svetovne vojne, kako se je v bistvu tukaj oklenilo orožja, ne, kako je pravzaprav želelo se oborožiti in kasneje dejansko tudi pride nekaj tednov kasneje, no, Italijani dodelijo orožje. Tukaj je tisti stik, ne, med slovenskimi, te, ki so se znašli na protikomunistični strani in pa okupatori, ker niso imeli orožja in se okupatorje seveda za orožje zaprosili in okupator jim je pod določenimi pogoji na nek natančen način, ne preveč, ne, jih je oborožil. In ta skupina, verjetno zaradi vseh teh revolucionarnih umorov, vsi ti domobranci, oziroma se opravičujem, vaški stražari, ki so bili na velikolaškem koncu, so podobno kot recimo Dobrepoljski, ne, so bili zelo, zelo agilni. Moram reči, da so kar uničevali, tudi pobijali partizane, ki so jih ujeli. In ne samo partizanov, ne, tudi so se obrnili proti družinam teh, ki so bili v partizanih. Tako je. Mi imamo primere, ko so recimo partizanski zaupniki živeli, recimo neka Cilka Brodar, partizanka, živeli v velikih laščah, pa se jih partizani, oziroma se jih proti komunisti niso dotaknili. Ne? Zanimivo, so prišli tak bliberi. Ampak tukaj, ko zdaj govorimo o tej začetni fazi nastanka vaške stražare, ja, je pa res prihajalo do teh ekscesov, da so ubijali ujete partizane in se tudi znašali nekaj primerov, celo požgali so eno hišo in oplenili, tako da so se maščevali na sprotni strani, na podoben način kot prej partizani. To moramo priznati, tako je tudi bilo. Bilo je tega vsorazmerno seveda veliko manj, ampak prihajalo tudi do tega. No, se številke bova navedla na koncu. Ne? Mogoče bi še to rekel, ne, da ni, ko se pravi, ja, to je bila zdaj cirkev, zad, pa to ni bilo neke strukture, ne, to je šlo pravzaprav za neke vrste anarhijo, ne. Namreč teroristično delovanje teh oboroženih komunističnih skupin, kot je Dakijeva leteča patrulja, je sprožilo tudi brezglavo, ne, neorganizirano maščevanje. Ne. In tukaj se cerkvena stran pritožuje, ne, kako lahko ljudi pobijate, brez da jim dali možnost zagovora, brez da bi jim dali možnost sprave, ne, spravi, da sprejmejo zakrament. Ne.
Prav je, da poveva še, da so bili vaški stražarji v tem primeru recimo precej starejši, kot pa so bili partizani. Ne? V partizane so šli mladi fantje. Tukaj pa so se organizirali recimo že starejši moški, ki so imeli svoje družine in so se zanje bali seveda. Ne? Ja, to vse pove. Tam je bila mobilizacija, dobro, na začetku je bilo tudi nekaj prostovoljcev, predvsem teh komunistično mislečih, potem je bila pa mobilizacija. Ne. Medtem ko, zato sraj tistih, ki so lahko od hiše šli, ne, niso jemali gospodarjev, kmeti. Medtem ko tukaj pa je stiska narekovala drugačno ravnanje, da so se v vaško stražo prijavljali tudi hišni gospodari iz strahu, iz nevarnosti, vsaj na začetku, ne. Ker končno so jih iskali po domovih, to znamo, vemo, po celi Dolenjski, po celi Notranjski je bilo isto, si zvečer niso upali več spati doma, so spali druge, v gozdu, v večjih skupinah, tudi že oboroženi, vse skupaj je bilo zelo zapleteno in travmatično. Še tukaj imamo pričevanje gospoda Jožeta Črneta iz bližine Ljubljane, danes že Ljubljana, ne, Kozarje, da so očeta po noči iskali partizani, ne, in otroci pa v smrtnem strahu, ne, ali pa da so hodili med otroci in iskali, če je med njimi skrit. Ne. Veste, da tisti meseci spomladi leta 42 so bili dejansko grozljivi, ne, za to prebivalstvo. In ko pride potem tudi do oborožitve, do teh kontaktov z Italijani, moram reči, da je bila tudi skozi neka napetost med vaško stražo in Italijani. Ne. Vaški stražari so bili zelo agilni, vodil jih je Beno Rožanc, on je bil iz stražarskega gibanja, iz Ljubljane, to je bilo v času, ko se je ta protikomunistična organizacija milica, voluntarija, antikomunista že formirala, tudi bolj organizirala, ne. In oni so imeli jeseni 42 že kar 150 vaških stražarjev, kar solidno oboroženih. Bili so agilni, hodili so tudi na pohode, preganjali partizanske ljudi, tudi prihajalo do izdaj v partizanskih vrstah, tako da so jim en mlad partizan zbežal od partizanov in povedal, ki je taborišče, prišli so tja, dobili ne vem koliko barak, zasegli ogromno orožja in streliva. In potem se je vnel spor med, to so vaški stražari uspeli narediti, Italijani so pa to zasegli, ne. In potem se je vnel spor med njimi in Italijani, sem so morali Italijanom popustiti. Vidi se tudi nekaj, da Italijanom nikakor ni bilo všeč, ne glede na to, da so bili formalno njihovi zavezniki, da bi bili preveč oboroženi, da bi imeli preveč orožja. Ne. Bali so se, ne? Bali so se jih, ker, kot je rekel pač njihov nov poveljnik, ne, to je bilo, mislim, da sem že enkrat prebral ta citat, to je bilo za 1. januarja 43, prazi, da se treba varovati te protikomunistične milice, ker je to nož z dvema reziloma, se pravi, nož, ki lahko udari tudi po nas. In to je bilo tudi res, ne. Doktor Jože Možina, zdaj pa pogleva proti Ljubljani, ne? Kako so pa vodilni Slovenske ljudske stranke oziroma v Ljubljani sprejeli organiziranje vaških stražarjev tam okolici Velikih Lašč? Ja, to je seveda tudi ključno vprašanje. Ne? Komunistična gverila je bila formirana iz vrha dol. Ne? Če tako rečem, od njihovega papeža, ki je bil Stalin in Kominterna, navzdol. Ne, na silo pravzaprav, s propagando, z izsiljevanjem, s terorizmom. Na tak način se je ta zgodba širila. Seveda tudi prostovoljno, ampak prostovoljno bolj malo. Medtem ko tukaj pa prihaja do takih primerov, da se fantje uprejo v partizanih, pa grejo po svoje, da se fantje organizirajo, pa se zaprejo v neko hišo in se poskušajo braniti, ne, na tak način. Ne. In vodstvo Slovenske ljudske stranke, ki jim Ciril Žebot očita, ne, da so bili nesposobni, da so se iz najmočnejše, daleč najmočnejše politične sile predvojne prelevili pravzaprav v neke nesposobneže, ne, če malo poenostavim, je na začetku zelo zadržano. Ne. Zakaj? Ker se zavedajo, da sprejem orožja iz rok okupatorja pomeni kolaboracijo, pomeni kompromitacijo. Seveda to je, če gledamo mi iz enega ljubljanskega razgledišča, to drži. Če gledamo z današnjega razgledišča, tudi to drži. Ampak zgodovina ima dve pravili. Ne? In to je, eno je primerjava virov različnih. Ne? Ne, zgodovina ni tisto, kar nekdo reče in kar je napisano, ampak je treba to preveriti na različnih straneh. Zato so znanstvene monografije veliko bolj drugačne od recimo običajnih knjig, ki jih pišejo spomini. In druga stvar je pa kontekst časa in prostora. Se pravi, treba je vrednotiti dogajanje na podlagi
in seveda se poglobiti v čas, ki se je takrat odvijal in v tiste okoliščine. In tiste okoliščine so že v Ljubljani bile drugačne v tistem trenutku, kot pa recimo v Velikih Laščah. Ker smo mi tudi že predstavljali te vosovske likvidatorje in vosovske likvidacije, je jasno, ne, da so jih v bistvu, kako naj rečem, ne žrtvovali, ne, ampak da so se pustili, da jih ubijajo, ne. Če ne primeš za orožje in se upreš, potem si pravzaprav kot živila, ki jo peljejo v zakol, ne? Točno tako, sej, tukaj je bila katoliška cerkev, ne da je, da je forsirala oborožitev, ampak obratno, ne? Vsaj v tej prvi fazi, ne? Škof Rožman je uvedel pobožnost prvih petkov, častili so mučence, kar je bilo vse v redu, ampak to v vojaškem smislu, ne? Ali pa v tem praktičnem smislu, ne? To je seveda ni bil pravi odgovor na oborožen napad na tradicionalni tabor, ki se je takrat zgodil. In ono, mogoče bomo eno tako nesoglasje tukaj omenil, ker je zanimivo. Namreč Miloš Stare, visok politik Slovenske ljudske stranke, ki je delal ilegali za Slovensko legijo in tako naprej, je prišel v stik z velikolaškim županom Paternostom, za katerega smo vedeli, slišali prej, ne, da je bil tudi končno namen so ga imeli ubiti in tako naprej, nekako je preživel. In iz Ljubljane so prihajali ne podpora najprej ustanavljanju vaških straž, ampak očitki. Ne? Očitki. Tako da sta se ona pogovarjala, obiskal ga je velikolaški župan Paternost in mu povedal, da namerava ustanoviti vaško stražo. Stare je županu dopovedoval, da je vendar nemogoče, da bi vzeli orožje od Italijanov. Navajal mu je tudi druge razloge proti ustanovitvi vaške straže. Župan Paternost pa mu je rekel, gospod, vi tega ne razumete. Ko bi živeli na deželi, bi videli, da ne moremo drugače, ker nas bodo vse pobili. Odšel je solznih oči, ker je imel občutek, da ga sogovornik ni razumel. Ne? Miloš Stare je potem kasneje, ko je videl, da se je dejansko tako dogajalo, je pa rekel, res tako je bilo povsod, kjer so nastajale vaške straže. Ne? Nastajale so iz stiske takratnih ljudi, ker so se bali za življenje in premoženje in ker je bil v tistem trenutku, v tistem kontekstu časa in prostora, okupator manjše zlo od domače krvoločne gverile. Doktor Jože Možina, zdaj pa k usodi vaške straže v Velikih Laščah, kako so končali te fantje? Zdaj bova šla, tukaj imamo veliko fotografij res vaških straž iz Velikih Lašč in okolice. Ja bova šla kar na konec, dva huda udarca sta seveda bila. Mogoče da začnemo najprej leto 43, ne, seveda september, ob propadu Italije, kaj se je takrat dogajalo. Partizani so veliki psihološki prednosti. Vaški stražari so bili zelo omejena, relativno slabo oborožena in tudi necentralizirana vojaška sila, ampak samo po področjih, ker Italijani so zelo pazili, da ne bi imeli enotnega poveljstva, zato da ne bi imeli neke enotne formacije, da ne bi mogli nastopati proti njim. Seveda so bili razpršeni. Ne? In tudi njihov motiv ni bil nek prevrat, neka druga oblast, ampak samo ohranitev življenja in premoženja. Samo to. Ne? In so psihološki prednosti partizani, ki so se pa spromovirali, ali bom rekel bolje komunisti, s nasiljem. A veste, njih so se zaradi vseh teh zadev, ki so jih prej omenjala, izrazito bali. Ne samo ljudje na splošno, ampak končno tudi vaški stražari. Takrat pa vseeno pride do pobude ob zlomu Italije, pošljajo neko delegacijo v Kočevje, da bi skupaj nastopili proti Nemcem. Se pravi, da bi se povezali. Tukaj so bile velike vaške straže, tudi iz Dobropoljske doline, iz Lašč in tako naprej. Govorimo o tistih vaških stražarjih, ki so se pozneje združili v Torjaku, bolj ali manj. Šlo je več, čez 900 jih je bilo. No, partizansko vodstvo je ta pogajanja pravzaprav zavrnilo v tem smislu, da bi karkoli, da bi šlo za skupen nastop. Rekli so jim pravzaprav tako, fantje se lahko nam pridružijo, ne? Medtem ko za oficirje pa ne odgovarjamo, ne? Se pravi, oficirje bi tako itak pobili, ne? Fante pa vprašanje tudi kako, ne? Se končno se je tako zgodilo, ko so jih ujeli, ne? Na Turjaku. Tako da do nobenega dogovora ni prišlo. Tle ne bova govorila o tej turjaški tragediji, ne? Ker je pač res zelo žalostna zgodba. Partizanske brigade, ki oblegajo Turjak, so na začetku neuspešne, potem pa pride do pomoči
takrat že kapituliranih Italijanov, ne, njihovega topništva in s pomočjo tega topništva uspejo pravzaprav razbiti branilce, jih zajeti in potem po večino na tak ali drugačen način pobiti. Zanimivo je, seveda so pobili tudi duhovnike, med njimi bogoslovce in ubili so tudi tega Ludvika Kožuha, ne, to je bil pa zelo, zelo priljubljen zdravnik. Ja, po nekih virih je celo kardel spraševal po njemu, ne, da nekako se celo nekako naj bi se zavzel zanj, pa je bil Stane Semič Daki tisti, ki je zahteval, da umre, da ubijo tudi njega, tako da je prišlo tudi do umora zdravnika. Tako daleč so šle stvari že septembra 43 in vidimo tle spet dve plati. Ne glede na to, da je bila partizanska stran veliko bolj agresivna, da je pobila tudi veliko več nasprotne strani kot ta, ne? Da je bila pač ta katoliška stran pripravljena na neko sodelovanje, medtem ko partizanska stran, bomo spet popravili, komunistična, pa v bistvu nikoli. Ne. Tudi ko so obljubljali recimo branilcem, naj se je predajal, da se jim ne bo ne zgodilo, je običajno praviloma niso držali besede. Ne. In ob koncu oddaje Moja zgodba, seveda še k statistiki, kako jo je odnesla dolina Velikih Lašč, ja. Z kraji v okolici. Kraj v okolici, no tukaj taki grafi, ne, se običajno imajo po vse ti kraji narejene, da lahko bralec in tem primeru tudi gledalec nazorno vidi, medtem ko poslušalcu bomo pa povedali, ne, kako te stvari so. Namreč preštete so vse žrtve, ki so nastale v tem kraju, oziroma v tej občini od leta 41 do 45 in je bilanca je žalostna, ne. Partizanska stran ubije kar 472 ljudi, civilnih oseb in tudi sveda ostalih. Večinoma, recimo 65% po vojni, to se grozljivo maščujejo tem krajem, zato ker so se drznili upret njihovemu nasilju. Tukaj, za razliko od ne vem, Vidovske planote, Šentjošta, končno tudi Dobrepolja verjetno, in drugih krajev po Sloveniji, je tudi protirevolucionarni tabor kar oster, ne? Glejte, ubijajo 73 partizanskih privržencev. To je veliko, ne? Sveda ni 472 je sveda veliko več, ampak tudi 73 ni malo. Spravi, da so jih kar držali v šahu, ne samo vaški stražarji, ampak tudi potem, ko se ustanovijo domobranci. Veliko laški domobranci so bili zelo agilni. In tle vidimo še eno tragedijo, ne, okupatorjeve žrtve, ne, okupator tudi ubije 220 domačinov iz Velikolaške občine. Ampak to so bili domačini, ki jih ne moramo zdaj prištevati partizanski strani, to so bili po večini katoliški ljudje, kakor drugače obrneš. Navadno te oddaje Moja zgodba skleneva še s pogledom na ta čas Velike Lašče danes, glede na zgodovino, glede na davek krvni, ki so ga plačale? Lejte, za razliko od krajev, bom spet omenil Vidovsko planoto, tudi Bloško planoto, pa tudi bi se dalo tudi še kje drugje Struge, kjer sem nedavno snemal, si recimo kraji niso po vojni nikoli opomogli. Dejansko nikoli. Recimo v Strugah, kjer sem snemal enega pričevalca sedaj, je bilo pred vojno nekaj čez 1000 prebivalcev, sedaj jih je manj kot 500. Veste? In tudi vojna tukaj izredno vsekala in razbila. Velike Lašče pa so se okrepile. Ne? In seveda ni vprašanje, kako bi bilo, če bi bilo drugače, če bi bilo normalno. Zgubili so približno 9% prebivalstva, kar je ogromno. In midva so tukaj že delala primerjave, ne? Da je Slovenija plačala nesorazmerno visok delež med drugo svetovno vojno. Približno 100 000 Slovencev je bilo ubitih na različnih straneh, ne samo zaradi okupatorja, ampak tudi zaradi narave revolucije, ki je spodbujala okupatorjevo nasilje in seveda tudi protirevolucionarno nasilje. Tako da imamo mi 6,7% izgub na celotnem slovenskem ozemlju, največ tam, kjer je bilo partizansko gibanje, narodno osvobodilno gibanje uradno, ne, najbolj aktivno. Tam je ubitih največ ljudi, ne, tako da je to je pravzaprav nek absurd. A seveda so Velike Lašče tudi končno, vete, iz Velikolaške zemlje po eni strani izhaja tudi naš rojak Peter Opeka, ne, iz Slevce je pač njegova mama bila doma, ne,
Oče je bil tam iz mislim, da Topola pri Begunjah, ne, ki se je rešil, ne. Oče se je rešil iz tega, iz Brnice pri Hrastniku, ne, iz praktično iz žemurišča. Medtem ko tudi mama, tudi Peter opisuje, mama je tudi zbežala takrat pred vojno, tako da ta dva človeka, ki sta se rešila pred revolucijo, sta ustvarila družino v Buenos Airesu, ki sem jo tudi obiskal, no, pred leti. In tam se je rodil tudi veliki Slovenec Peter Opeka. Kaj da rečem, ne samo veliki Slovenec, ampak državljan sveta Peter Opeka, ki je zgled za vse nas. Tako, drage poslušalke in dragi poslušalci, drage gledalke in dragi gledalci, ki ste nas spremljali preko video prenosa na naši spletni strani oziroma na Facebook strani. To je bila današnja oddaja Moja zgodba ob knjigi Slovenski razkol. Z nami je bil novinar in zgodovinar dr. Jože Možina. Knjiga v šestem ponatisu, ki je posvečena 30-letnici samostojnosti, čaka tudi na vas, če je še niste prebrali. Seveda pa hvala lepa, dr. Možina, za te oddaje, ki ste jih delili z nami, da smo lahko pogledali vzroke, ne? Zakaj se je pri nas zgodovina oziroma naša travmatična zgodovina tako obrnila, da smo pravzaprav danes še prav tako razdeljeni, kot smo bili pred oziroma med drugo svetovno vojno. Drži. S tem, ko se pa soočava tudi po vaši zaslugi s temi temami, sploh tudi v vaši oddaji Moja zgodba nasploh, pa prihaja do nekega osveščevanja in na ta način tudi do pomiritve. Ne? In to je za ta predbožični čas, kjer si vsi želimo miru, tudi eno lepo sporočilo. Hvala lepa za nocoj in lahko noč. Hvala lepa. Moja zgodba.